tako, jaz ne bom več pogrevala. Aja, naši poslušalci čestitajo. Ne bova več čakala, bova kar jedla. Mislite, da sem vaša služkinja? Cel dan sem mantram s kosilom. Tako vi spoštujete moje delo, rajš pije, strepci po oštarijah. Kosilo obejem, dober bi, dober bi. Sama več živcov. Kako lepo diši. Kar pek nazaj tja, kjer si bil do zdaj. Pogrevam pa te čakam, vse ga bom vrgla v pomer, pa umer. Lep dan je zunaj. Vaša mama najlepše. Ja, lep dan, ja, jaz pa tle kakim, kaj je na služkinja. Ne bom več kuhala, ne, pejte jaz umej, zapolj boste pa videla. Če se reče, da je kosilo obenih, pol je obenih. Pogreta hrana je za nač. Zdaj si imel srce lepo za mizo, pa jaj. Jaj. Ti pa nehi srebat. Sine, jaj. Tata, reč mu. Ne greš od mize, dokor vsega ne poješ. Imaš kakšno punco? Gled sosedom Martineta, ki je že poročen na svoj del hiši, pri starših, svoj avto, otroka. Sam ti hočeš biti z njeni nekaj posebenega. Ma ne, sej. Jaz ti ne bom več, ko brinem, dosti star. Dej, nehaj, nehaj že. Sve danes kot s primer. Ja, ti mu kar daj potuho, zato pa etko. Ne greš od mize, dokler vsega ne poješ. Daj nekaj, gasil. Vse bo želel, ko bolačen. Zmeri mu daješ potuho. Kaj mislite, da sem vajna služkinja? Daj, jaj. Jaz nimam več živcev. Ker sem prišel domov, non-stop zajebavaš. Čir na želodcu bom dobil od teh kosil! Zmeraj ista pesem. Za trenutek naj odloži delo, dragi očka in mož, Stanko Gregorčič. Vse najboljše za njegov pot mu želita žena Ivana in sin Sine. Moj rodni kraj, moj rodni dom, samo za te živi. Ne, sine, pojej dol, no. Meso niš večini. Pojej, no. Niso igračke, doma jih imaš dovolj. Sine, kaj pa, če bi bil ti glasbenik? Kakšen glasbenik se ti meša? Delat ne gre. Aha, trobenta. Dej, ti mi jaz pokazal. Lej, viš, pogledaj, to moš koliko pljugov. Takole, vidi. Ja, kako pa je to zamašen? Kaj si pa ti danes jedel? Govedno? Ja, nač, jo bomo pa kupil. Boste? Bomo, koliko je? 40. 35. Jaz vem, da iz našega sina še nekaj bo. To ne dvomno. 35. 35 po roka. A dober, evo. Na. A kufer je naš. Kufer vzem te vi.
За колко продаваш трубента? Не продавам трубента. Авто продавам. Юрия! Даш ма за пробат? Не. Лепко столе, виж. Юрия 200. Опа, нач. Sine, se boš pelil en krok. A? Kaj pa, če bo dol padel? Ah, kje pa. Koliko stane? Pet, no. Daj, ti bom jaz zdržal trubento, daj, no. Jaz imam tu hrano. Jaz imam tebe tudi.